Ok, jaz bi svoje predavanje začel tako, kot je, vsaj mislim, modno začeti predavanja zadnje leto in pol, če dve leti. To je seveda z referenco na Tomaja Pikettyja in na njegovo knjigo Kapital v 21. stoletju. Piketty je v uvodu v svoje delo, kot smo povedali tudi že v Cankarjevem domu dva meseca nazaj, na okrogli mizi poudaril in nas opozoril, da je temeljna pomankljivost Marksove družbene in ekonomske analize pravzaprav ta, da je, če ga kar neposredno citiram, Marks popolnoma prezrl možnost trajnega tehničnega napredka in nepretrgane rasti produktivnosti. Torej, Piketty opozarja, da Marks, ki če ima kakšne druge odlike, je temeljno zgrešil, ko je pozabil oziroma spregledal dejstvo, da v kapitalizmu tehnologija stalno napreduje in da posledično produktivnost dela stalno nepretrgano, kot pravi, raste. Ironija je, kot smo prav tako govorili v Cankarjevem domu pred dvema mesecema, ironija je ta, da je verjetno edina Marksova glavna ugotovitev, ki ni kontroverzna, torej glede katere se strinjajo tudi njegovi najbolj siloviti kritiki. Edina takšna trditev je, da je, oziroma ugotovitev, da je kapitalizem nepredstavljivo dinamičen, edinstveno produktiven gospodarski sistem. V kapitalizmu se tehnologija stalno razvija, nujno se stalno razvija in zato produktivnost dela jasno, skokovito in sistematično raste. V komunističnem manifestu, ki Piketty pravi, da ga je prebral, Marx recimo govori, da, če naštejem samo nekaj citatov, buržoazija ne more eksistirati, ne da bi nenehno revolucionirala produkcijske instrumente, da povzroča nenehne prevrate v produkciji, da naglo izboljšuje vsa produkcijska orodja in da je v komaj stotih letih svojega razrednega gospodstva ustvarila masovnejše in kolosalnejše produkcijske sile, kot so jo ustvarile vse minule generacije skupaj. To so citati, ki sem jih zdaj pred predavanjem z ene strani zbral, lahko bi nadaljeval, bolj ali manj vsaka stran v komunističnem manifestu je takšna. No in potem tudi izven komunističnega manifesta, seveda v prvem zvezku Kapitala in v tretjem zvezku Kapitala, Marx poglavje za poglavjem posveti ravno na eni strani razlage družbenih razlogov za to dejstvo, torej za sistematično razvijanje tehnologije in skokovito naraščanje produktivnosti dela, hkrati se pa ukvarja in razlaga družbene posledice tega dvojnega dejstva. No, kakorkoli že neodvisno od Marksa, neodvisno od Pikettyja in neodvisno od Pikettyjevega Marksa, je dejstvo, glede katerega se strinjajo praktično vsi ekonomisti, točno to. Torej, da v kapitalizmu in nikoli pred kapitalizmom produktivnost dela narašča sistematično in narašča skokovito. Zato sem pripravil štiri vprašanja in upam zadovoljive odgovore na nje, v katerih se bom ukvarjal v tem predavanju. Prvič, kaj sploh je produktivnost dela? Kaj je razlika med produktivnostjo dela in recimo intenzivnostjo dela, če sploh je kakšna razlika? In kakšna je razlika, če sploh je kakšna, med recimo produktivnostjo dela in produktivnostjo zemlje? Potem drugič in bolj pomembno, zakaj je produktivnost dela tako eksplozivna in silovita v kapitalizmu, kot pravim, da je in kot pravim, da vsi ostali ekonomisti pravijo, da je. Tretjič, kakšne so družbene posledice, če so sploh kakšne, negativne ali pozitivne, tega dejstva, torej stalno naraščajoče produktivnosti dela v kapitalizmu in nazadnje, s tem se bom v drugi polovici predavanja ukvarjal, kakšna je bila dinamika produktivnosti dela v predkapitalističnih družbah, če je bila res drugačna od te, ki jo poznamo v kapitalističnih družbah, zakaj je bila takšna, kot je bila, in pa kakšne družbene posledice je imela ta dinamika produktivnosti dela v teh družbah, torej v predkapitalističnih družbah. Lea, te lahko jaz prosim za en kozad zvodiš? Ok, jaz bi se najprej obrnil, in to bo prva polovica predavanja, k razpravi o produktivnosti dela v kapitalizmu. Potem v drugi polovici pa, kot sem že naznanil, se bom ukvarjal z predkapitalističnimi družbami. Najprej torej, kaj je sploh produktivnost dela? Produktivnost dela je, precej enostavno rečeno, razmerje med na eni strani fizičnim outputom in na drugi strani delovnim inputom. Torej, še enostavneje rečeno, produktivnost dela je output, recimo fizični output, običajno fizični output na enoto dela. Torej, če rečemo, da produktivnost dela naraste, da se poviša,
potem mislimo, da nastane z isto enoto dela, z enako količino dela, z enakim trajanjem in intenzivnostjo dela, nastane večji fizični output. To na primer pomeni večji fizični output na prebivalca. Gospodarska rast, ki temelji na tem, torej ki temelji na rasti produktivnosti dela, je oblika intenzivne gospodarske rasti v nasprotju z ekstenzivno gospodarsko rastjo. Intenzivna gospodarska rast, ki se dosega z višanjem produktivnosti dela, se običajno natančneje dosega z uporabo, razvitejših strojev, torej tehnoloških inovacij, učinkovitejših orodij in tako naprej. Samo, če dam en zelo res banalen primer, pomislite, kakšna razlika v produktivnosti dela, torej v fizičnem outputu na dano enoto dela, je v naslednjih dveh primerih. Recimo, prvi primer je sekanje dreves z sekiro, drugi primer pa žaganje dreves z motorno žago. Očitno je, da je fizični output v drugem primeru drastično višji z isto enoto dela kot v prvem, ali pa, če isto izrazim na drugačen način, da je z veliko manjšim delovnim vložkom v drugem primeru fizični output enak kot v prvem, kjer je potrebnega za tak output več dela. No, ekstenzivna gospodarska rast se pa za razliko od tega dosega predvsem z recimo povečanjem števila prebivalstva ali pa z raztegovanjem ozemlja, torej recimo s povečevanjem količine obdelovalnih površin ali pa preprosto z neposrednim višanjem jakosti dela, intenzivnosti dela, trajanjem dela in podobno. Skratka, ekstenzivna gospodarska rast se običajno dosega z metodami, ki ne pomenijo višjega outputa na prebivalca, višjega outputa na dano enoto dela. Pomenijo višji output, ampak pomenijo višji output z več dela, torej z večjim delovnim vložkom. Zdaj pa jasno ključno vprašanje. Zakaj je v kapitalizmu, kot trdim, produktivnost dela tako skokovita, tako dinamična? Zakaj skokovito in sistematično narašča? Zdaj, če hočemo odgovor na to vprašanje, moramo najprej vedeti, kakšni so družbeni odnosi v kontekstu, katerih proizvodnja, gospodarska rast sploh poteka v kapitalizmu. Marksisti temu običajno rečejo produkcijski odnos, jaz bom uporabljal izraz lastninski odnos. No, ampak preden pa odgovorim točno na to vprašanje, kakšni so kapitalistični lastninski odnosi, moram najprej povedati, kaj sploh mislim z lastninskimi odnosi. In to je čisto enostavno. Lastninski odnosi, ali pa če hočete, produkcijski odnosi, so preprosto družbeni odnosi med glavnimi ekonomskimi akterji v vsaki družbi, v kapitalizmu in pred kapitalizmom. Bolj natančno, to so odnosi med glavnimi ekonomskimi akterji, ki določajo po eni strani razporeditev produkcijskih pogojev, torej določajo, kako je med glavnimi ekonomskimi akterji razporejena zemlja, kako so razporejene surovine, kako je razporejena delovna sila in podobno. Po drugi strani pa določajo ti odnosi, kakšen je dostop do sredstev za preživljanje. Torej, določajo ti odnosi dostop do dohodka za različne ekonomske akterje. Torej, rečeno zelo schematično in z enostavno formulacijo, ki mislim, da jo je začel prvi uporabljati Eric Olin Wright. Kar imaš, določa, kaj moraš storiti, da se preživljaš. To so lastninski odnosi definirani na najbolj enostaven način. Zdaj, če so ti lastninski odnosi neenaki, če so razporejeno neenako, oziroma če je to, kar določajo, razporejeno neenako, potem jim rečemo običajno razredni odnosi. Ti razredni odnosi, torej lastninski odnosi, ki so neenako razporejeni, ti razredni odnosi imajo tako navpično kot vodoravno razsežnost. To je pomembno, zato ker sploh marksisti, ko govorijo o razrednih odnosih, se običajno osredotočijo zgolj na navpični odnos. To je tist odnos črpanja presežnega bogatstva, ki mu poveljujejo izkoriščevalci in ki se tiče izkoriščanih na drugi strani. V kapitalizmu je tak navpični razredni odnos, odnos med kapitalistom in delavcem, vsaj če seveda sprejmete marksistično teorijo. V feudalnih družbah je to recimo odnos izkoriščanja med feudalnim gospodom in drugimi deli aristokracije na eni strani in kmeti oziroma drugimi neposrednimi producenti na drugi strani. Ampak poleg tega navpičnega odnosa izkoriščanja, glede katerega običajno govorimo, je pa zelo pomemben, enako pomemben, tudi ta vodoravni odnos izkoriščanja, o katerem sem govoril. Vodoravna razsežnost razrednih odnosov je pa, zelo enostavno, so pa tisti odnosi,
ne med dvema razredoma, recimo med vladajočim in vladanim razredom, med izkoriščevalskim in izkoriščanim, ampak znotraj izkoriščanega razreda ali pa znotraj izkoriščevalskega razreda. V kapitalizmu so to recimo odnosi med tekmujočimi kapitalisti, odnosi med tekmujočimi delavci, v feudalizmu pa podobno odnosi med vojskujočimi feudalnimi gospodi oziroma odnosi med, običajno odnosi večje ali manjše solidarnosti med neposrednimi producenti, torej kmeti. No, ampak zdaj, kakšni so kapitalistični lastninski odnosi? To, o čemer sem zdaj govoril, so lastninski odnosi na splošno, kakšni so pa kapitalistični lastninski odnosi? Jaz mislim, da morata biti dva pogoja, vsaj dva temeljna pogoja, morata biti izpolnjena, da lahko govorimo o prisotnosti kapitalističnih lastninskih odnosov in s tem o prisotnosti kapitalistične družbe. Prvič, neposredni producenti, v kapitalizmu so to delavci, ne smejo imeti nadzora nad produkcijskim procesom. Ravno obratno, neposredni producenti morajo biti razlaščeni oziroma so razlaščeni in zaradi tega so tudi prisiljeni za preživetje iti delati na trg v produkcijski proces, ki ga ne nadzorujejo sami, ampak ga nadzoruje nekdo drug, lastniki. No, na drugi strani pa, torej na strani lastnikov, je pa tako, da ti lastniki, ki si lastijo produkcijski proces in pri katerih delavci delajo, ti morajo biti tako kot neposredni producenti, odvisni za preživetje od trga, od uspešnega delovanja na trgu. Torej, čeprav so zelo drugačni od neposrednih producentov, ker imajo absolutno lastnino produkcijskih sredstev, tovaren, pisaren in tako naprej, so si pa zelo podobni z neposrednimi producenti v tem, da morajo uspešno delovati, ekonomsko delovati na trgu, če želijo preživeti, če želijo dostop do sredstev za svoje preživljanje. Če obstaja to dvoje, potem lahko govorimo o kapitalizmu in mogoče bolj pomembno za naše predavanje, lahko govorimo o tržni konkurenci med lastniki, o tržni konkurenci med kapitalisti. Zaradi grožnje te konkurence morajo vsi lastniki, kapitalisti, rečeno zelo poenostavljeno, maksimirati profit, svojo dobičkonosnost, zato ker to je edini način, edini resni način, s katerim se zaščitijo pred potencialnim propadom, recimo bankrotom ali pa prevzemom strani uspešnejše firme. Torej, profit morajo lastniki maksimirati bolj ali manj zato, da lahko širijo svoje ekonomsko delovanje in da jih uspešnejši konkurenti ne izrinejo s trga. Toliko mislim, da je nekontroverzno tudi izven marksističnih krogov. Ampak ključni poudarek pri tem, ki bi ga jaz rad naredil, je pa ta, da ravno ta nagnjenost k povečevanju profita je v resnici izvor ali pa glavni razlog, glavni strukturni razlog za skokovito in sistematično razvijanje tehnologije in posledično skokovito in sistematično višanje produktivnosti dela v kapitalizmu. Zakaj? Preprosto. Zato, ker višanje produktivnosti dela je ena izmed prvenstvenih, če ne celo edina, gotovo pa ena izmed najučinkovitejših strategij delovanja, ki jo imajo lastniki na voljo za to, da povečujejo svojo posamezno individualno dobičkonosnost. Namreč, višja produktivnost dela, ki se zgodi s tehnološko inovacijo, kot že rečeno pomeni višji fizični output z enako količino dela. Oziroma, če rečem isto, samo na nekoliko drugačen način, pomeni enak fizični output kot pred inovacijo z manjšo količino dela. To pomeni, da ima kapitalist, ki s tehnološko inovacijo poviša produktivnost svojega dela oziroma ki poviša produktivnost dela svojih delavcev, tak kapitalist ima običajno, ne vedno, ampak običajno nižje proizvodne stroške na enoto outputa, ki ga proizvaja, seveda v primerjavi s svojimi konkurenti v istem sektorju. Torej, tak inovatorski kapitalist proizvede veliko več outputa z enako delavci kot konkurenti ali pa proizvede, kar je isto, enako količino outputa kot konkurenti, ampak z manj delavci, z manj delovnega vložka kot konkurenti. No, zdaj, ti nižji proizvodni stroški, ki jih uživajo inovatorski kapitalisti, omogočajo takšnim inovatorjem vsaj dvoje. Prvič, in to je, preden se inovacija posproši po sektorju, jasno. Prvič, omogočajo jim, da svoje produkte prodajajo, ali pa dajmo samo enega med v razpravi, omogočajo mu, da, ali pa ji, da svoje produkte prodaja po nižji
ceni, kot jih prodaja konkurenca, primerljiva konkurenca, in jih zato jasno proda količinsko več, torej zasede večji tržni del. Torej, če je povprečna tržna cena, tista cena, po kateri se dobrina prodaja na trgu, če je povprečna tržna cena, ki vlada v nekom sektorju in pri neki dobrini, 15 evrov, inovativni kapitalist pa lahko zaradi svojih nižjih proizvodnih stroškov na enoto outputa, ki jih ima zato, ker je inovator, ker ima tehnološko inovacijo in višjo produktivnost dela, on jih pa lahko prodaja te iste dobrine po ceni recimo 10 evrov, to jasno pomeni, da bo običajno imel veliko več kupcev kot njegova konkurenca, ker bo svoje produkte prodajal po nižji ceni in običajno, če gre za istovrstne in vsaj primerljivo kvalitetne produkte, ljudje kupujejo tisto, kar je ceneje. No, in če se to zgodi, če jih bo prodal več, jasno to pomeni, da bo lahko realiziral več profita, kot ga bo realizirala njegova konkurenca. To je prva možnost, ki se mu odpre z tem, ko uvede tehnološko inovacijo v svoj proces in produkcijski proces in ima nižje proizvodne stroške na enoto outputa. Drugi in tesno povezani, oziroma druga in tesno povezana možnost, je pa ta, da inovatorju v resnici svojega produkta ni treba prodati po ceni, ki je nižja v celoti. Torej, po ceni, ki odslikava njegove nove, nižje proizvodne stroške. Pravzaprav lahko inovator ceno zniža samo delno. Torej, znižajo tako, da si s prodajo pridobi še dodaten profit, poleg tega, ki sem ga že omenil, ki sem mu odpre z prvo možnostjo, dodaten profit, ki predstavlja razliko med njegovo dejansko proizvodno ceno, ki odslikava njegove nove, nižje produkcijske stroške in njegovo, recimo temu, napihnjeno tržno ceno. Torej, če vzamem nazaj tist primer, če njegovi konkurenti prodajajo dobrine po ceni, ki znaša 15 evrov in je to povprečna tržna cena, on pa zaradi inovacije lahko načeloma prodaja po ceni, ki znaša 10 evrov, se seveda lahko on oziroma ona odloči, da prodaja te produkte po recimo ceni, ki znaša 12 evrov ali pa 13 evrov. V tem scenariju njegova cena produktov, ki jih prodaja, ne odslikava njegovih novih dejanskih proizvodnih stroškov, ampak je v resnici nekoliko višja od teh proizvodnih stroškov, oziroma bolj natančno od proizvodne cene, ki odslikava proizvodne stroške, hkrati je pa nekoliko nižja, še vedno nekoliko nižja od povprečne tržne cene njegovih konkurentov. Torej, pridobi dvakrat. Najprej pridobi zato, ker jih lahko, ker so njegovi produkti cenejši, proda količinsko več in s tem realizira več profita. Drugič pa pridobi zaradi tega, ker svoje cene, vsaj dokler se inovacija ne posploši in vsi ostali konkurenti znižajo ceno na 10 evrov, lahko to ceno postavi nekoliko nad njegovo dejansko proizvodno ceno. Torej ne 10 evrov, ampak 12 evrov ali pa 13 evrov. Ravno toliko, da je še vedno nižja od povprečne tržne cene in tako z njo privabi več kupcev, ker prodaja ceneje, hkrati pa vsen uživa nekakšno obliko diferencialne rente. To seveda izgine, ko ostala konkurenca sledi in tudi oni znižajo svoje proizvodne stroške in tudi oni recimo znižajo svoje cene najprej na 12 evrov, potem pa na 10 evrov in mora ta, ki je bil prvi inovator, temu slediti. No, kar je tukaj zares pomembno je, da produktivnost dela v kapitalizmu narašča sistematično in skokovito preprosto zato, ker je uvajanje tehnoloških inovacij, ki so glavni razlog za višanje produktivnosti dela, takšno uvajanje tehnoloških inovacij je v interesu kapitalistov, ki so medsebojni konkurenci. Ok, pa tukaj je pa zanimivo to in nažalost v detalje ne morem, ker nimamo časa, delamo zato, ker je ta tema predvsej zapletena, ampak bom pa vsem par besed temu namenil. Zanimivo je to, da je to delovanje, ki sem ga ravno kar opisal, ki pravim je v interesu posameznih kapitalistov s tem delovanjem, torej izvajanje tehnoloških inovacij ravno zvišajo svojo individualno dobičkonosnost, je v nekaterih situacijah, v nekaterih pogojih in na dolgi rok, torej postopoma, je paradoksno v nasprotju z recimo racionalnostjo ali pa interesi kapitalistov vzeto nasploh, torej kolektivno gledano. Namreč, s tem delovanjem, z uvajanjem tehnoloških inovacij in višanjem produktivnosti dela, kapitalisti na dolgi rok in postopoma nižajo
povprečno, splošno dobičkonosnost sektorja ali pa gospodarstva. In to se zgodi ravno zato, ker višanje produktivnosti dela, ki ga zasledujejo konkurenti, običajno ne ustvarja zares novega profita, nove vrednosti, nove presežne vrednosti, ampak zgolj prerasporeja že obstoječo presežno vrednost in s tem profit od manj učinkovitega do bolj učinkovitega kapitalista v menjavi preko cenovnega mehanizma, ki sem ga skušal vsaj urisati zgore. Na kakšen način? Bom vsem poskusil, čeprav, kot pravim, je to precej zapletena in nekoliko obskurna tema, v kateri je kar nekaj kontroverznosti, torej kdaj točno takšna splošna profitna mera, dobičkonosnost gospodarstva zares pade, kdaj ne, kakšna je matematična nujnost tega in podobno, ampak naj rečem naslednje. Torej, če višja produktivnost dela, kot sem že rekel, pomeni večji fizični output na enoto dela, na isto enoto dela, recimo 20 produktov z 10 urami dela, torej takšno je stanje po inovaciji, po zvišenju produktivnosti dela, pred inovacijo pa recimo, da istih 10 ur dela proizvede samo 10 produktov, torej enkrat manj, se zgodi naslednje. Količina dela v obeh primerih je očitno enaka 10 ur in recimo, da gre za družbeno potrebni delovni čas, torej za tisto povprečje, ki ga potrebujejo producenti, da proizvedejo določen output. Torej, količina dela je v obeh primerih enaka. Ampak fizičnega outputa je pa seveda v drugem primeru več, enkrat več, iz 10 produktov na 20 produktov. No pa kaj to pomeni? To pomeni, da je vrednost posameznega produkta pravzaprav nižja. Vrednost posameznega produkta v prvem primeru je ena delovna ura na en produkt, v drugem primeru je pa to pol delovne ure na en produkt. 10 ur dela se razporedi med večji fizični output, med 20 produktov, zato vrednost na enoto dela v resnici, na enoto outputa v resnici pada. Skratka, poanta je ta, da če se zviša produktivnost dela, nikakor to še ne pomeni nujno, da se zviša tudi količina ustvarjene vrednosti in s tem količina ustvarjene presežne vrednosti oziroma količina ustvarjenega profita. Zdaj jasno, ni vse tako zelo enostavno, višja produktivnost dela lahko tudi pomeni večjo količino presežne vrednosti, več profita, ne samo prerazporeditev obstoječega profita. To se recimo zgodi, če dam samo en primer, če se cene dobrin, ki jih delavci kupujejo in s katerimi obnavljajo svoje življenja in svojo delovno silo, če se te cene znižajo. In če se poleg znižanja cen znižajo še nominalne plače, ki jih delavci prejemajo, to jasno pomeni, da večji del vrednosti, ki ga delavci ustvarjajo v proizvodnem procesu, postane presežna vrednost, kar pomeni, da se ustvari več profita. Marx je temu rekel, ampak ta tehnično izraz zdaj ni pomembno, relativna presežna vrednost, za razliko od absolutne presežne vrednosti. Dopušča možnost, da višja produktivnost dela pomeni v nekaterih pogojih tudi dejansko več profita, ampak moja poanta je samo ta, da v marsikaterem primeru pa ne pomeni tega. V marsikaterem primeru pa paradoksno višja produktivnost dela pomeni znižanje, relativno gledano, znižanje splošne dobičkonosnosti gospodarstva. In zdaj namesto, da govorimo o nijansah in podrobnostih in obskurnostih teorije vrednosti in marksistične teorije kriz in tendenčnega padanja profitne mere, ne omenim samo to, da recimo imamo precej zanesljive in precej jasne empirične podatke vsaj za obdobje po drugi svetovni vojni in za ameriško gospodarstvo, da ko je po letu 1947 produktivnost dela zaradi stalnega uvajanja tehnoloških inovacij strmo naraščala, da je na obenem dobičkonosnost, splošna dobičkonosnost ameriškega gospodarstva padala in v letu 1969-70 dosegla precej radikalno dno. To je pripravilo teren za najprej krize v 70-ih letih, kot je stagflacijska kriza, naftna kriza in potem za finančne balone v 80-ih in 90-ih in jasno na zelo dolg rok tudi je pomembno prispevalo tudi k veliki recesiji iz leta 2008-2009. Če povzamem torej razpravo do te točke, stalna nagnjenost k višanju produktivnosti dela v kapitalizmu, glede katere se lahko strinjamo, da
zares obstaja, običajno pomeni znižanje oziroma ta stalno višanje produktivnosti dela v kapitalizmu je običajno posledica uvajanja tehnoloških inovacij v produkcijski proces, ki so običajno posledica ekonomskega, interesnega ekonomskega delovanja lastnikov, torej kapitalistov, in to paradoksno na nekih točkah, ne vedno, ne nujno, ampak na nekih točkah v času pripelje do resnejše krize v gospodarstvu. Mogoče do, najprej do finančnih balonov, mogoče do, najprej do zadolževanja držav in razgradnje države blaginje, ampak s časom pa se zgodi posplošena gospodarska kriza, kakršni smo bili priča 6 let nazaj in smo v bistvu v nekem smislu priča še vedno. Toliko glede, ta manj zanimiv del, glede kapitalizma in produktivnosti dela, glede katerega se razen ta del o padajoči dobičkonosnosti se strinja praktično vsi ekonomisti, večina vas tukaj pozna te argumente in nič ni zares novega. Ampak mogoče pa le bo komu, mogoče celo večini, nova naslednja razprava. Zdaj se obračam k razpravi o produktivnosti dela v predkapitalističnih družbah. Najprej, kaj so sploh predkapitalistične družbe? Enostavno, to so razredne družbe, torej družbe, v katerih so lastninski odnosi neenako razporejeni, razredne družbe, ki so obstajale pred vznikom kapitalizma. Vse te družbe temelijo na podobnih lastninskih odnosih oziroma na podobnih razrednih odnosih in imajo zato tudi podobne gibalne zakone, kot je to, kot je temu rekel Marx, manj žargonsko se bi lahko temu reklo makrorazvojne dinamike, razvojni vzorci družb ali kaj podobnega. Svetka, zdi se, da govorimo o enem velikem homogenem monolitu, torej da vse družbe, ki so prišle pred kapitalizmom po vzniku prvih razrednih družb, da so vse bolj ali manj enake, da jih lahko stlačimo v eno kategorijo, to nikakor ni moj namen. Sicer je res, da vse temelijo na grobo rečeno podobnih, vsaj temeljnih lastninskih odnosih, ampak jasno se med sebojno razlikujejo in en kriterij, en zelo produktiven kriterij za razlikovanje med različnimi predkapitalističnimi družbami, da ne bomo govorili samo o tem homogenem monolitu, je, vsaj tako bi jaz predlagal, stopna centraliziranosti oblasti. To ni zares pomembno za razpravo, ki sledi, ampak naj se samo obranim pred mogoče očitki, da vse predkapitalistične družbe tlačim skupaj in brišem razlike. Skratka, kriterij, ki, če želite razlikovati med različnimi predkapitalističnimi družbami, ki je smiselen, je stopnja centraliziranosti oblasti. Torej, obstajajo bolj centralizirane predkapitalistične družbe in obstajajo manj centralizirane predkapitalistične družbe. Bolj centralizirane predkapitalistične družbe so recimo evropski absolutizem v času zgodne moderne ali pa kakršnikoli tributarni imperiji, recimo antični rimski imperij ali pa frankovsko cesarstvo pred letom 1000, tako v merovinškem kot v karolinškem obdobju. Manj centralizirane predkapitalistične družbe, torej predkapitalistične družbe, v katerih je oblast manj centralizirana, dober primer takšnih družb je pa recimo evropski feudalizem med 11. in 14. oziroma 15. stoletjem. Ok, zdaj k bolj pomembnim stvarem. Kakšni so predkapitalistični lastninski odnosi, za razliko od kapitalističnih lastninskih odnosov? Spet sta ključna dva pogoja oziroma dve značilnosti. Prvič, neposredni producenti v drastičnem nasprotju z kapitalističnimi družbami morajo oziroma si lastijo oziroma nadzorujejo svoj produkcijski proces. To je tako zato, ker preprosto niso razlaščeni, za razliko od neposrednih producentov v kapitalizmu, in niso preživetveno odvisni od trga. In čeprav to drži, torej čeprav neposredni producenti, običajno kmetje, v predkapitalističnih družbah za razliko od delavcev niso razlaščeni, niso prisiljeni iti prodajati svoje delovne sile in tako naprej, so pa vseeno pod precej hudim pritiskom zunaj ekonomskega izkoriščanja, torej izkoriščanja črpanja presežnega produkta, ki poteka z izrecno politično vojaško oblastjo, z izrecnim nasiljem. Drugi pogoj, in ta se tiče stanja izkoriščevalcev v predkapitalističnih družbah, pri čemer je seveda res, da so izkoriščevalci
izkoriščevalski razredi v predkapitalističnih družbah zelo različni, glede na to, kako je centralizirana oblast v različnih predkapitalističnih družbah, torej v feudalizmu so to feudalni gospodi in različni seniori, vrhovni seniori, vazali, manjši vazali in tako naprej, tudi vitezi, kralj in podobno, v bolj centraliziranih predkapitalističnih družbah so pa to imperatorji in njihovo spremstvo, torej različni deli aristokracije, ki se držijo države in podobno. No, zares pomembno je, da v vseh, tako bolj kot manj centraliziranih predkapitalističnih družbah, izkoriščevalci niso, tako kot niso neposredni producenti, niso za preživetje odvisni od trga, od uspešnega ekonomskega delovanja, recimo od tržne konkurence. Poleg tega pa lahko za razliko od izkoriščevalcev v kapitalizmu, torej za razliko od kapitalistov, presežek iz neposrednih producentov, torej kmetov, črpajo samo na zunaj ekonomski način, torej z neposredno politično-vojaško oblastjo. Ne morejo se, z drugimi besedami, zanesti na to, čemu je Marx rekel, nemi pritisk ekonomskih razmer. Ne morejo se zanesti na to, da bodo neposredni producenti, torej kmetje, v njihovem času prisiljeni za svoje preživetje iti delati k njim, torej k feudalnim gospodom, graščakom, vazalom in podobno, ampak morajo sami ustvariti ta pogoj, sami morajo prisiliti, da kmetje postanejo tlačani in opravljajo tlako na dominikalni pridvorni zemlji, sami morajo prek davkov, če gre za imperialne tributarne imperije, prek davkov in lokalnih aristokratskih elit prisiliti proste kmete, da predajajo različne oblike dajatev, davkov in podobno. In skratka, se morajo, ne gre drugače, izkoriščanje ne more potekati brez neposrednega zanašanja na zunaj ekonomsko prisilo. In iz takšnih, in to je zdaj zares pomembno, iz takšnih predkapitalističnih lastninskih odnosov sledi zelo drugačno mikroekonomsko delovanje kot v kapitalizmu. Najprej poglejmo, kakšno je to delovanje za v primeru neposrednih producentov, pa se bom pa obrnil še k izkoriščevalcem. Štiri stvari so ključne. Prvič, če smo rekli, da razlaščeni delavci v kapitalizmu ne morejo preživeti drugače, kot da grejo prodajati svojo delovno silo na trg k lastniku in delati v njegov produkcijski proces, vsaj običajno, to nikakor ne velja za predkapitalistične kmete. Ti kmetje niso popolnoma razlaščeni, zato se lahko, kot že omenjeno, preživljajo z svojo zemljo, neodvisno od trga. To seveda ne pomeni, da so popolnoma izolirani od trga, jasno so upleteni v trg, prodajajo presežke na trgu in tako naprej, ampak niso pa preživetveno odvisni od trga, niso preživetveno odvisni od uspešnosti svoje prodaje presežka na trgu. To je prvič. Drugič, ti kmetje kmetujejo na diverzificiran način, na subsistenčni način, ne na specializiran način. To preprosto pomeni, da se ne osredotočijo enoumno na ustvarjanje zgolj enega posebnega produkta, ki ga bi skušali proizvesti čim več in ga potem prodati čim bolj uspešno na trgu, ampak ravno obratno skušajo proizvesti čim več teh produktov, ki jih potrebuje za svoje osnovno preživetje na tisti zemlji, ki jo posedujejo vsaj de facto. Zato kmetujejo diverzificirano, ne specializirano. Zdaj, zakaj točno je tako? Razlogov je več, ampak zgolj namignem pa lahko na naslednji način. Taki predkapitalistični kmetje nimajo niti interesa, niti resne zmožnosti, da bi kmetovali na specializiran način, vsaj večina teh kmetov, za razliko od diverzificiranega načina. Prvič, kar se tiče interesa. Če bi ti kmetje kmetovali na specializiran način, bi to jasno pomenilo, da bi postali odvisni od trga za preživetje. Zakaj? Zato, ker bi za vse ostale dobrine, ki jih ne bi proizvajali, na svoji zemlji bi se morali zanesti na trg in jih kupovati po tržnih cenah. Ampak problem je bil ta, da v predkapitalističnih družbah običajno so bile razmere na trgu izrazito nestanovitne, zato ker so bile odvisne od uspešnosti in neuspešnosti žetov. Te so bile pa same iz več razlogov, v katere zdaj ne moramo iti, so bile zelo nepredvidljive. Zato niso običajno vsaj mali kmetje imeli interesa, da bi preživetveno postalo trga, kar bi, če bi se specializiral.
Zdaj, kar se tiče pa zmožnosti, je pa tako, kot bomo videli v nadaljevanju, da tudi če bi imeli interes za specializacijo, ravno zato, ker so običajno posedovali zelo malo zemlje in ker so bili podvrženi hudemu zunajekonomskemu izkoriščanju, niso imeli zares veliko finančnih sredstev, torej materialne zmožnosti, s katero bi se lahko specializirali. Namreč en od ključnih predpogojev za specializacijo je vsaj nekakšna razvitost tehnologije, te pa običajno niso uživali mali kmetje, niso imeli zmožnosti, da bi jo pridobili in razvijali. No, zdaj, tretja značilnost mikroekonomskega delovanja kmetov v predkapitalističnih družbah je, da imajo veliko otrok. Prvič, veliko otrok zato, ker so se jasno morali zavarovati na stara leta v predkapitalističnih družbah, država blaginje in pokojninski skladi niso obstajali. Drugič pa, ti kmetje so imeli veliko otrok tudi zato, ker so jasno, če so kmetovali diversificirano, potrebovali pomoč pri tem intenzivnem diversificiranem kmetovanju in na ta način so otroci običajno predstavljali nekakšno obliko delovne sile. No in četrtič in nazadnje, značilno je za mikroekonomsko delovanje neposrednih producentov v predkapitalističnih družbah to, da svoja že tako mala zemljišča obdelovalne površine stalno in postopoma drobijo. Drobijo jih in delijo jih med svoje otroke, dajo jih v njihove roke takrat, ko otroci odrastejo in ko morajo pač preživeti sami. In to je precej pomembno za razpravo o produktivnosti dela v predkapitalističnih družbah, ampak k temu se še vrnemo. No in iz teh štirih značilnosti, ki sem jih predstavil precej na grob način, zaenkrat sledijo tipični predkapitalistični razvojni vzorci, ki so drastično drugačni od kapitalističnih razvojnih vzorcev. Naštel bom zaenkrat samo tri. Prvič, prebivalstvo, kot omenjeno, strmo raste, vsaj obstajajo obdobja, ko prebivalstvo strmo raste in kmetje imajo v svojih rokah vedno manjša zemljišča. Drugič, produktivnost dela stagnira precej opazno in obstajajo celo obdobja, ko dolgo obdobja, ko produktivnost dela pada. Tako je zato, ker kmetje nimajo, kot že omenjeno, niti interesa, niti zmožnosti za sistematično specializacijo proizvodne in za razvijanje tehnologije. Sistematična specializacija, proizvodne in sistematično razvijanje tehnologije sta pa jasno ena ključnih predpogojev za strmo naraščanje produktivnosti dela. No in tretjič, zaradi tega je v predkapitalističnih družbah prišlo vsaj do bolj blagih, običajno pa do precej hudih, kriz prenaseljenosti, za katere so značilne lakota, epidemije nalezljivih bolezni in kar še k temu spada. Na hitro, kako točno je to izgledalo, najprej je prebivalstvo v obdobju par stoletij strmo naraščalo in potem je jasno slej kot prej prehitelo rast produktivnosti dela, ker je bila zelo uboga oziroma je stagnirala in to je vodilo na neki točki v času v resno demografsko krizo. Resna demografska kriza je pa slej kot prej, običajno slej, pomenila, da se je število prebivalcev drastično zmanjšalo in da se je lahko začel nov maltuzovski demografski cikel, torej novo obdobje strme rasti prebivalstva, ki mu je sledila demografska kriza, ki je potem sledil demografski kolaps in tako je bilo spet pripravljeno je bil spet pripravljen teren za novo demografsko krizo. To so tako imenovani veliki agrarni cikli oziroma veliki demografski, maltuzovski demografski cikli, ki, če omenim samo dva v zadnjih tisoč letih, sta šla nekako takole. Od leta 1100 do 1300 je prebivalstvo strmo naraščalo, v 14. stoletju se zgodi huda in zelo slavna, oziroma neslavna, vseevropska demografska kriza, kjer imamo črno smrt in vse splošno lakoto. Od leta 1450 po tej demografski krizi pa do leta 1600 je spet nov cikl rasti, intenzivne demografske rasti, potem pa v 17. stoletju se spet zgodi huda demografska kriza, tako imenovana velika kriza, ki je potem v 18. oziroma 19. stoletju končno premagana, s tem, ko večina držav, vsaj v Evropi oziroma družb, preide iz predkapitalistične družbe v kapitalistično. V kapitalističnih družbah namreč maltuzovski demografski cikli ne obstajajo zaradi strme rasti produktivnosti dela.
Ok, toliko glede delovanja, mikroekonomskega delovanja neposrednih producentov v predkapitalističnih družbah in pa o razvojnih vzorcih, ki so sledili iz tega mikroekonomskega delovanja. Zdaj, kaj pa glede izkoriščevalcev, kaj pa glede vladajočih razredov? Tri značilnosti, kar se tiče mikroekonomskega delovanja, bi omenil. Prvič, izkoriščevalci imajo, kot že omenjeno, tako kot neposredni producenti, pod svojim nadzorom zemljo. Jasno je, da imajo nadzor, da je njihov nadzor nad zemljo veliko boljši, veliko obsežnejši od kmetov, jasno je tudi, da imajo veliko več zemlje pod svojim nadzorom, kot jo imajo kmetje, ampak skupno je tako vladajočemu kot vladanemu razredu, da so preživetveno neodvisni od trga. Drugič, in pomembno, s pomočjo svoje lastnine, s pomočjo te zemlje, ki si jo običajno lastijo, vladajoči razredi v predkapitalističnih družbah gradijo večje politično-vojaške skupnosti, s katerimi na to sploh lahko črpajo na dolgi rok presežek iz neposrednih producentov na prisilen politično-vojaški način, omejijo njihovo mobilnost in jih na takšen ali drugačen način privežejo k zemlji, torej omogočijo razmere za črpanje presežnega bogatstva iz njih. No in tretjič, vladajoči razredi, izkoriščevalski razredi v predkapitalističnih družbah s pomočjo svojih politično-vojaških skupnosti ne samo črpajo presežek iz kmetov, ki jih privežejo k zemlji, ampak tudi osvajajo nova področja, torej so nagnjeni k kolonizaciji. Torej na ta način s kolonizacijo širijo svojo dohodkovno bazo, torej širijo količino kmetov, delovne sile in pa ozemlja, ki ga imajo pod nadzorom in dejstvo v bistvu je, da vsaj običajno so to vladajoči razredi praktično morali početi, torej biti nagnjeni k kolonizaciji, ker so, če so hoteli obdržati svoj precej ugoden materialni položaj, ker je kmečka proizvodnja stagnirala, je bila diverzificirana in hkrati so bile za družbe značilne maltuzovske demografske krize. No in iz tega sledijo, oziroma so sledili tipični predkapitalistični razvojni vzorci. Prvič, izkoriščevalci v predkapitalističnih družbah so, za razliko od izkoriščevalcev v kapitalističnih družbah, običajno investirali svoje dohodke, ki so jih počrpali ali s kolonizacijo ali neposrednim izkoriščanjem svojih kmetov. Te dohodke so investirali v politično-vojaška sredstva, v akumulacijo politično-vojaških sredstev, zbiranje politično-vojaških sredstev, utrjevanje politično-vojaških sredstev, ne v akumulacijo ekonomskih sredstev. Torej, schematično rečeno, če se je kakšna akumulacija odvijala v predkapitalističnih družbah, je bila to politična akumulacija, ne akumulacija kapitala. Drugič, v predkapitalističnih družbah so nastajale vedno večje in vedno močnejše politično-vojaške skupnosti, ki so bile podlaga za, vsaj v obdobju zadnjih tisoč let, podlaga za kvazi suverene feudalne državice in na to tudi vse večje centralizirane monarhije, katerih vrh sta bila jasno v zgodnji moderni dobi absolutizem, v manj nedavni preteklosti pa tributarni imperij, antični rimski imperij recimo ali pa frankovska država med 6. in 9. stoletjem. No, še ena pomembna značilnost v predkapitalističnih družbah, kar se tiče razvojnih vzorcev, gibalnih zakonov teh družb, je, da je bila gospodarska rast skrajno ekstenzivna, ne intenzivna, kot sicer velja za kapitalistične družbe. Torej, to bolj enostavno rečeno pomeni, da je potekala predvsem na račun stiskanja kmetstva, ki sem ga že opisal, in pa z osvajanjem novih ozemelj, torej na račun neposredne kolonizacije in širitve, teritorijalne širitve. No in zadnji razvojni vzorec oziroma zadnja značilnost družbenega razvoja v predkapitalističnih časih je, da so imperialne države ali pa aristokracija, odvisno ali govorimo o bolj centraliziranih ali manj centraliziranih predkapitalističnih družbah, ti sloji vladajočega razreda so bili nagnjeni k precej intenzivnemu in v določenih obdobjih še toliko bolj spektakularno intenzivnemu politično-vojaškemu tekmovanju na vodoravni ravni. To je torej tista vodoravna razsežnost razrednih odnosov, o kateri sem govoril na začetku predavanja. K temu so bili nagnjeni k takšnemu vodoravnemu politično-vojaškemu tekmovanju, torej vojskovanju en z drugim, vojskovanju znotraj vladajočih razredov,
ne med vladajočim in vladenim razredom. K temu so bili nagnjeni zato, ker sta bila njihovo kmetstvo in zemlja vse bolj opustošena v luči demografskih kriz, v luči stagnirajoče kmečke proizvodnje in podobno. No, manj eufemistično rečeno in če zaključim zdaj s tem orisom, izkoriščevalci so se obrnili drug proti drugemu, ko so počrpali svojo tradicionalno izkoriščevalsko dohodkovno podlago, torej kmetstvo. Toliko torej o predkapitalističnih razvojnih vzorcih na bolj teoretski ali pa pojmovni ravni. Zdaj pa bi si privoščil 5 minut samo še za to, da navedem par konkretnih primerov, kako so se ti pojmovni poudarki, ki sem jih predstavil, kazali v recimo zadnjih tisoč letih oziroma 11. stoletja naprej. Ta zadnja razvojna vzorca, torej znotraj razredno vojskovanje na eni strani in pa nagnjenost k teritorijalni kolonizaciji na drugi strani, ta dva sta bila verjetno najbolj izostrena in najbolj spektakularna, kot sem že namignil, v decentraliziranih predkapitalističnih družbah in verjetno si enostavno predstavljate, zakaj, jasno, v družbah, kjer je bila oblast veliko bolj parcelirana, torej veliko bolj decentralizirana, je bila solidarnost znotraj vladajočega razreda precej nižja. En primer takšne decentralizirane, izjemno decentralizirane družbe je evropski feudalizem, kot sem prav tako že omenil. Perry Anderson, slavni nekoč marksistični zgodovinar, je zelo dober izraz, pojem skoval za opis feudalizma, za opis temeljne značilnosti feudalizma, po kateri ga lahko ločimo od tributarnih antičnih imperijev in to je parcelirana suverenost. In ta izraz, mislim, da zelo imenitno zajame dejstvo feudalizma, torej ekscesno decentraliziranost oblasti v feudalizmu. Praktično vsak senior, vsak vazal je bil sam svoj konfliktna enota. No, k primeru. Od 11. stoletja naprej, torej po razkroju Karolinškega imperija, takoj po tranziciji v feudalizem, okoli leta 1000, pa do nekje 14. ali pa 15. stoletja so se zgodili štirje slavni in verjetno večini izmed vas poznani, štirje slavni valovi geopolitične širitve navzven, manjofemistično rečeno teritorijalne kolonizacije, ki je emanirala iz bivšega frankovskega cesarstva in za to geopolitično širitev je bilo tudi kar precej intenzivno medgospodsko vojskovanje značilno. Prvič, kmalu po razkroju Karolinškega imperija sledi leta 1066 s Viljemom Osvajalcem normanska osvojitev, normanski pohod na britansko otočje. Na tak način je britansko otočje sploh dobilo feudalizem. Praktično ga je Viljem Osvajalec leta 1066 pripeljal v Anglijo, ko je izničil anglosaške viteze in je prevladajoče večino regij, ki so bili pod nadzorom anglosaških izkoriščevalskih razredov, je razdelil med svoje plemstvo, med svoje spremstvo in naredil 10.000 takšnih graščinskih enot, ki so jim potem poveljevali njegovi vazali. Drugič, v tem času, torej na koncu 11. stoletja, bolj natančno leta 1997, se zgodi spet enako slavno prva križarska vojna na vzhodnem Sredozemlju. Potem tretjič, in nekoliko pred tema dvema razvojama, leta 1035, se na Iberskem polotoku zaostri rekonkvista, to je ponovna krščanska osvojitev Španije, do prve križarske vojne, torej od leta 1035 pa do leta 1097 je bilo pod nadzorom krščanske aristokracije, bivših frankovskih vitezov, že pod nadzorom 2/3 Iberskega polotoka. Precej spektakularno. No in četrtič začne se, to pa na koncu 11. stoletja oziroma na začetku 12. stoletja, se začne slavna kolonizacija zemlje, germanska kolonizacija zemlje vzhodno od Elbe, to je tako imenovani Ostsiedlung. Zdaj vse to, križarske vojne, Ostsiedlung, rekonkvista, vse to se, čeprav se začne oziroma zaostri v 11. stoletju, to se potem še slavno nadaljuje do 14. 15. stoletja, bolj ali manj vse do propada feudalizma na tak ali drugačen način v Angliji z vznikom
kapitalizma v Franciji in Nemčiji, današnji Franciji in Nemčiji, pa seveda z prehodom v novo obliko predkapitalistične družbe, ki se ji reče absolutizem. No, pri tem, preden grem do sklepa, je pomembno še nekaj in tukaj bi se tudi dotaknil ene par konkretnih primerov, da ne bo vse tako abstraktno in pojmovno. Najprej pa seveda pojmovni poudarek. Predkapitalistični razvojni vzorci, predkapitalistični gibalni zakoni, sploh politična akumulacija, ekstenzivno stiskanje kmetstva in pa medgosposko oziroma medimperialno vojskovanje, torej vojskovanje znotraj vladajočih razredov, ti trije predkapitalistični razvojni vzorci so, na žalost, sami še dodatno zaostrili že tako nezanemarljivo stagniranje produktivnosti dela, pa tudi demografske krize, ki so sledile iz dejstva stagniranja produktivnosti dela, hkrati so pa še demografske krize in stagniranje produktivnosti dela dodatno zaostrile te razvojne vzorce. Namreč, ko prebivalstvo zaradi demografske krize pade na neki točki, recimo v 14. stoletju ali pa v 17. stoletju, torej, ko prebivalstvo zaradi demografske krize pade, jasno padejo tudi dohodki izkoriščevalcev. Glavni vir dohodkov izkoriščevalcev so bili kmetje in več, ko je bilo kmetov, večje dohodke so uživali izkoriščevalci. Kmetje oziroma prebivalstvo so bili torej dohodkovna baza izkoriščevalcev. No, ampak izkoriščevalci na to zmanjšanje prebivalstva in bolj natančno na zmanjšanje dohodka, njihovega dohodka, ki pride z demografsko krizo, predvidljivo običajno reagirajo tako, da dodatno pritisnejo na obstoječe preživele kmete in tako, da intenzivirajo, da pospešijo, da povečajo jakost že obstoječega znotraj razrednega vojskovanja. Torej, vojskovanja znotraj, recimo, če govorimo o feudalizmu, znotraj feudalnega razreda, vladajočega razreda, ko različni feudalni gospodi tekmujejo drug z drugim za kmete in zemljo. No, ampak ta dodaten pritisk na kmete na eni strani in ta zaostritev znotraj razrednega vojskovanja na drugi strani, ta dodaten pritisk pa še bolj zaostri že tako neprijetno in nezanemarljiv položaj kmetov, ki izkušajo demografsko krizo, zaradi česar prebivalstvo še bolj pade in z njim dohodki izkoriščevalcev še bolj padejo. In jasno, seveda potem izkoriščevalci še bolj pritisnejo na preostale kmete in še intenzivneje politično vojaško tekmujejo drug z drugim, kar bolj ali manj vodi v spiralno zaostritev takšne krize in ta spiralna zaostritev krize navzdol je, mislim, da najbolj enostavno se jo da prikazati z naslednjimi primeri. Torej, to spiralno zaostrovanje ali pa to spiralno gibanje navzdol, ki pravim, da je značilno za predkapitalistične družbe, sploh za tiste, v katerih je oblast ekscesno decentralizirana, to jaz mislim, da lahko ponazorimo z najprej in najbolj izrazito tako imenovano stoletno vojno v 14. in 15. stoletju. To je tista slavna, ena najbolj uničajočih vojn v predmoderni človeški zgodovini med angleškim in francoskim vladajočim razredom. In ja, drži, da so bili temelji za stoletno vojno položeni že v 11. stoletju z normansko osvojitvijo britanskega otočja, ampak redko kateri zgodovinar danes zanika, da je bil neposreden vzrok, temeljnih neposrednih vzrokov za njo huda demografska kriza iz 14. stoletja. Potem zelo dober primer, vsaj jaz tako mislim, takšnega spiralnega gibanja navzdol, ko medgospodsko vojskovanje zaostruje demografsko krizo, demografska kriza pa nazaj zaostruje medgospodsko vojskovanje, mislim, da je tudi angleška vojna vrtnic. Angleška vojna vrtnic sledi stoletni vojni v drugi polovici 15. stoletja, ko angleška aristokracija, angleški vitezi izgubijo skoraj vsa ozemlja, ki so si jih prej lastili v Franciji in se jasno obrnejo drug proti drugemu za dohodek. Potem še en tak primer, ampak manj reprezentativen, manj paradigmatski, so francoske verske vojne v drugi polovici 16. stoletja med hugenotskim plemstvom in krščanskim kraljem, katoliškim kraljem, kjer so še pomembni tudi drugi vzroki, o katerih bi lahko govoril, ampak ne bom, da ne bomo preveč zastranili, pa da ne bo predavanje predolgo, ampak
pomembna razsežnost je, oziroma pomemben vidik te vojne je tudi ta, ki sem ga preopisal, glede demografije, glede tistega spiralnega gibanja navzdol. No in potem zadnji in res verjetno najbolj izrazit primer takšnega spiralnega gibanja je pa ena še poleg stoletne vojne enako ali pa celo bolj uničajočih predmodernih vojen, torej vojen v predmoderni zgodovini, to je pa tako imenovana 30-letna vojna, ki se zgodi v kontekstu druge velike maltusovske demografske krize v začetku 17. stoletja. Ta vojna se slavno konča z Vestfalskim sporazumom leta 1648. No zdaj, če, in zdaj se res bližamo koncu predavanja, če samo povzamem to, kar sem v drugi polovici predavanja povedal in če vse skupaj strnem, bi rekel naslednje. In nekoliko schematično rečeno, kjer vladajo predkapitalistični lastninski odnosi, kjer proizvodnja, gospodarska rast poteka v kontekstu družbenih odnosov, za katere je, grobo rečeno, značilna preživetvena, značilno, da neposredni producenti in izkoriščevalci niso preživetveno odvisni od trga, tam običajno vladajo ekstenzivni principi gospodarske rasti, ne intenzivni principi gospodarske rasti. To preprosto pomeni, da produktivnost dela stagnira, da ni sistematične specializacije proizvodnje, da ni stalnega tehnološkega razvoja, skratka, da ni akumulacije kapitala. Zdaj, jasno to ne pomeni, da se tehnologija ni razvijala pred začetkom kapitalizma, jasno to ne pomeni, da se ni tudi v nekaterih obdobjih produktivnost dela višala. Pomeni samo, da je takšen razvoj, takšno napredovanje, takšno višanje, če je bilo zelo sporadično, nikakor ne sistematično in ne samo obnavljajoče, kot se sicer reče tistemu, ki temelji na intenzivni gospodarski rasti in ki je značilen za moderno, bolj natančno kapitalistično dobo. Zakaj je bilo tako? Na eni strani zato, ker specializacija, ki je ključni predpogoj za tehnološki razvoj in zvišanje produktivnosti dela, preprosto ni v interesu malih kmetov, vsaj večine malih kmetov, neposrednih producentov v vseh predkapitalističnih družbah, ti se raje, ker si lastijo, bolj natančno spet posedujejo, vsaj de facto posedujejo nekaj zemlje, ti raje svojo proizvodno dejavnost, svoje kmetovanje diverzificirajo. Ne specializirajo, ampak diverzificirajo. Poleg tega, pa, torej, poleg tega, da nimajo zares interesa za specializacijo, ker bi specializacijo postali odvisni od trga, to pa ni bilo v njihovem interesu, ker so bile zelo volatilne razmere na predkapitalističnih trgih, ker so bili odvisni od zelo nepredvidljive uspešnosti žetov. No, ampak poleg tega, pa tudi če bi imeli interes, običajno niso zares imeli na dolgi rok materialne zmožnosti za specializacijo. Zakaj? Ker so drobili, vsaj bili so nagnjeni k drobitvi svojih zemljišč in ker so bili podvrženi precej ekstenzivnemu zunajekonomskemu stiskanju strani izkoriščevalcev. Res je spektakularno en podatek, ki se ga zdaj čist točno ne spomnim, ampak en podatek glede drobljenja in velikosti zemljišč, ki jih je imela v rokah 90% kmetov v 18. stoletju v Franciji. Torej, v Franciji tik pred francosko revolucijo mislim, da je številka 2 hektara. To je smešno malo. Okoli 8 do 9 hektarjev je običajno tisti minimum, ki ga potrebujejo kmetje za kolikor toliko ugodno preživljanje, diverzificirano preživljanje. In to, torej, takšna mala lastnina, mala velikost kmečkih obdelovalnih površin v 18. stoletju v Franciji, jaz mislim, da pove marsikaj. No, ampak nazaj k povzetku, toliko glede kmetov, zdaj na drugi strani glede izkoriščevalcev, pa lahko rečemo prvič, da preprosto niso bili pod nobenim strukturnim pritiskom, kot so sicer izkoriščevalci v kapitalizmu, pod nobenim strukturnim pritiskom, da se specializirajo, da svojo proizvodno specializirajo, da višajo produktivnost dela, da uvajajo tehnološke inovacije. Niso bili preživetveno namreč odvisni od trga, niso bili pod pritiskom tržne konkurence. In spet, da me ne bo kdo narobe razumel, nikakor ne mislim, da aristokracija v predkapitalističnih časih ni bila upletena v predkapitalistične trge. Spektakularno upletena je bila v predkapitalistične trge, samo odvisna ni bila od njih. No, pri tem moram še dodati, da izkoriščevalci spet, tudi če bi imeli interes za specializacijo, vsaj za sistematično specializacijo, niso zares imeli materialne zmožnosti za
povečevanje dohodkov prek mehanizma višanja produktivnosti dela, uvajanja tehnoloških inovacij in tako naprej, ker preprosto niso imeli nadzora, vsaj ne de facto nadzora, nad velikim delom produkcijskega procesa. Tudi v tistih nekaj primerih, kjer so ga dejansko imeli, torej nadzor nad produkcijskim procesom neposrednih producentov, recimo v primeru tlačanstva, ampak tlačanstvo je drastično nereprezentativen primer predkapitalistične oblike izkoriščanja, ampak tudi v primeru tlačanstva, ko so kmetje, odvisni kmetje morali upravljati za nekaj dni tlako na dominikalno pridvorno posest graščaka, tudi v tem primeru običajno graščak ni mogel zares prisiliti teh delavcev, teh kmetov, da delajo bolj produktivno, da delajo s tehnološkimi inovacijami in tako naprej, zaradi tega, ker tlačan je bil v zelo drugačnem položaju, kot je delavec v kapitalizmu. Če delavec noče delati produktivno, je potem pač delodajalec zagrozi z odpustitvijo. Reče, da ga bo odpustil in običajno se delavec potrudi in dela bolj produktivno, oziroma dela na tak način, kot hoče kapitalist. Če pa nekdo drug nadomesti. V primeru tlačanstva pa jasno ni bilo tako, ker sej ni, tako kot to velja za delavca, kmet šel prostovoljno biti tlačan na graščakovo dominikalno posest, ampak ga je graščak prisilil, da tam dela. Zdaj, če bi mu graščak zagrozil, da ga bo odpustil, če ne bo delal bolj produktivno, kmetje bi to pozdravili, da bi bili odvezani tlačanstva. Tako da, in to mislim, da res Robert Brenner zelo dobro pokaže, pa ne samo on, tudi Emmanuel Leroy Ladurie pa Michael Postan, torej zgodovinari srednjega veka, ki sploh niso marksisti in so sovražni do marksizma, zelo jasno pokažejo to, kar govorim v zvezi z izkoriščevalci in njihovo nezmožnostjo investiranja v ekonomska sredstva, višanja produktivnosti dela, prisiljevanja neposrednih producentov, da delajo produktivne. Skratka, da ne bom preveč dolg, mogoče bi samo še navedel nekaj bolj konkretnih številk, ki se tičejo neposredno produktivnosti dela, rasti produktivnosti dela in stopje produktivnosti dela dveh predkapitalističnih družbah in eni kapitalistični družbi od leta 1500 do 1800, da malo ponazorim to zadnjo poanto, potem pa lahko zaključim in imamo razpravo. Okay, torej najprej kar zadeva produktivnost dela, jasno produktivnost kmečkega dela, med letoma 1500 in 1800 na eni strani predkapitalistični Nemčiji in Franciji, ki sta bili obe predkapitalistični še do leta 1800, in na drugi strani v Angliji, ki je začela postajati kapitalistična že v 14. in 15. stoletju, sicer zelo postopoma in počas, ampak vseeno. Od leta 1500 do leta 1800 je rast produktivnosti dela v Franciji, ki pravim je bila še predkapitalistična v tem obdobju, ostala enaka. V treh stoletjih je produktivnost kmečkega dela v Franciji ostala enaka, vmes je celo v 17. stoletju padla za 10%. Leta 1500 je bila opazno, ne izrazito, ampak opazno nižja od rasti produktivnosti dela v Angliji, ki je ravno začela postajati, z letom 1380 do 1420 se počas začne prehod v kapitalizem v Angliji in do leta 1500 se že začne utrjevati kapitalizem, nikakor ne radikalno, ampak počasi se začne utrjevati, no leta 1500 je bila torej v Franciji produktivnost kmečkega dela opazno, ne še izrazito, ampak opazno nižja od angleškega, leta 1800, ko je v kapitalizem v Angliji seveda že zelo utrjen, začne se leta 1780 industrijska revolucija in tako naprej. Leta 1800 je bila pa v Franciji rast produktivnost dela skoraj dvakrat nižja od angleške rasti produktivnosti dela. V Nemčiji se je v istem obdobju dogajalo nekaj podobnega. Rast produktivnosti dela je bila med letoma 1500 in 1800 nekoliko nižja od celo nekoliko nižja od francoske in predvsej opazno nižja od angleške, leta 1800 je bila pa več kot dvakrat nižja od angleške. No, in nazadnje glede Anglije, rast produktivnosti dela v Angliji je v tem času postopoma naraščala, od leta 1500 do 1800 postopoma narašča, že leta 1500 je bila opazno višja od francoske in nemške, leta 1750 in 1800, ko so že 100 let zares utrjeni kapitalistični lastninski odnosi v Angliji, je bila pa izrazito skoraj dvakrat višja od francoske in nemške. Zdaj, glede stopnje produktivnosti dela je bila pa ta leta 1750 in 1800 v Angliji
več kot dvakrat višja od stopnje produktivnosti v Nemčiji dela v Franciji in pa skoraj trikrat višja od stopnje produktivnosti dela v Nemčiji. Ok, jaz bi na tem mestu zaključil, mogoče res samo še zadnja beseda, da res strnim poanto, glavno poanto tega predavanja. Kapitalistični gibalni zakoni, kapitalistični vzorci družbenega razvoja, torej sistematično specializiranje, sistematično oziroma skokovito naraščanje produktivnosti dela, stalne tehnološke inovacije, ti gibalni zakoni, ti razvojni vzorci, ki jih mogoče jemljamo kot samoumevne, so precej nenavadni. Nenavadni so preprosto zato, ker so kapitalistični lastninski odnosi, torej tisti tip družbenih odnosov, v katerih kapitalistična proizvodnja poteka, ti lastninski odnosi so precej nenavadni v človeški zgodovini. V bistvu so šele zelo nedaven pojav v človeški zgodovini. Za skoraj ves del človeške zgodovine, od nastanka prvih razrednih družb pa do prehoda v kapitalizem, so značilni predkapitalistični lastninski odnosi, za katere je značilno, grobo rečeno, da so ekonomski akteri priživetveno neodvisni od trga in v teh predkapitalističnih družbah je bil zato tehnološki razvoj precej periodičen, nesistematičen, razvoj produktivnosti dela je običajno, oziroma višanje, rast produktivnosti dela je običajno stagnirala ali celo padala in pa obstajalo so celo dolga obdobja, ko je precej drastično padala sploh v času Malthusovskih demografskih kriz. Toliko z moje strani. Hvala. Hvala super za podatkovno izčrpno predavanje. Zdaj pa odpiram prostor za razpravo, tako da če so kakšne vprašanja, prosim dvignite roke in vam podam mikrofon. No. Kaj so pa tvoje okoliščine, ki so pripeljali do tega, da je en pomemben del Združenih držav Amerike ustrajal pri sužnjem lastniškem delu, medtem ko večina teh pogojev, ki se jih našteva, je bila pač v novem svetu ravno optimalno izpolnjena, ne, za prehod v kapitalizem. Pa še na drugi strani oceana, kako si ti razlagaš pač pojav druge sužnosti vzhodne Evrope? Torej, prvo vprašanje je, zakaj so zavračali, zakaj so sprejemali sužnje lastništvo v Ameriki? Zakaj je obstalo, ja. Mislim. Zakaj je obstalo, še kar nekaj časa. Ja, moja teza je, sledeč Charlieu Postu in še nekaj podobnim avtorjem, da dokler je obstalo sužnje lastništvo, Amerika ni bila kapitalistična. In potem se je šele v državljanski vojni zgodil ključni razlog oziroma ključni premik k kapitalističnim lastninskim odnosom, ki so prodirali iz severa. Zdaj, zakaj so na jugu obdržali takšno predkapitalistično obliko proizvodne, težko bi rekel, lahko ti pa priporočim, da si to Postovo knjigo prebereš o ameriški poti v kapitalizem, ki sem jaz bral nazadnje leto in pol nazaj in se zato ne spomnim detajlov, da si me zdaj ujel pri tem vprašanju. Glede drugega vprašanja, mogoče bi pa tako odgovoril na bolj splošen način in naredim še eno bolj splošno poanto s tem konkretnim primerom, kar običajno zgrešijo tako marksistične kot nemarksistične razlage tranzicije iz recimo predkapitalističnih oblik v kapitalistične je, da skoraj nikoli se tranzicija, oziroma zelo nenavadno bi bilo, da bi se tranzicija recimo iz feudalizma v kapitalizem v Angliji, ki se je zgodila prva, da bi se zgodila zato, ker bi ali po eni strani feudalni gospodi prepoznali, da je v njihovem interesu, da postanejo kapitalistični lastniki, torej da bi oni načrtno želeli kapitalizma, ali pa zato, ker bi ta obsoletna marksistična teza, da bi buržoazija cvetela v porah feudalne družbe, se povzpenjala in na ta način izrinjala feudalne gospode in sama utrdila kapitalistične lastninske odnose. Nič od tega dvojega ne drži. Tranzicija v Angliji se zgodi iz nenačrtnih razlogov.
posledica, torej ta posledica razvoj kapitalizma v Angliji na podeželju v 14. in 15. stoletju, ne rečem drugače, začetek razvoja kapitalizma v 14. in 15. stoletju na podeželju v Angliji je nenačrtna posledica fevdalne reakcije, fevdalnih gospodov na dohodkovno demografsko krizo iz 14. stoletja, ko so ostali brez tlačanstva zaradi deloma demografske krize, ki je nagnila pogoje razrednega boja v prid kmetov in po drugi strani zaradi tega, ker kmetje ovržejo tlačanstvo. In kot dobro pokaže Brenner, Byers in podobni zgodovinari, najboljše je razumeti to tranzicijo kot nenačrtno posledico težnje feudalnih gospodov, da ohranijo svoj položaj. Torej, feudalni gospodi v Angliji so hoteli ostati feudalni gospodi, ampak pri tem, ko so v kontekstu malthusovske demografske krize, padca tlačanstva, zaostritve razrednih bojev, ko so reagirali na to krizo na ta način, da bi skušali obdržati svojo oblast, se je zgodila tranzicija v kapitalizem. In s tem obstaja še stoletja, ko imaš aristokracijo, ki jo običajno povezujemo s feudalizmom, aristokracijo, ki pa je kapitalističnega značaja. In to aristokracija, ki v 17. stoletju po revoluciji tako ali tako prepreči Karlovo težnjo k absolutizmu. No, ampak kakorkoli že, mislim, da enako velja za Anglijo. Torej, Anglija v Ameriko. V Ameriki, ne vedem zakaj, ko si vprašal, da so služni lastniki zakaj so obdržali služni lastništvo, zakaj niso postali kapitalisti, zato ker običajno ni to v interesu izkoriščevalskih razredov v posameznih časovnih obdobjih v zgodovini, da postanejo nekaj, kar niso. In običajno to postanejo nenačrtno, ali kot v Angliji, ali pa zaradi zunanje prisile, zaradi zunanjega pritiska. In jaz mislim, da tako za Francijo, kot za Nemčijo, kot za recimo Ameriko velja, da so pod pritiskom geopolitičnih teženj z Anglije, so začele tankašnje elite, aristokracija, vladajoči razredi, so začeli postajati kapitalistični. V, naprimer, Nemčiji, Junkeri in Bismarck in tako naprej, to so vse predkapitalistične elite, ki začnejo videti, da so kapitalistični lastninski odnosi v bistvu tisto, kar potrebujejo, če želijo svoje stare oblike oblasti obdržati. In enako bi rekel, da je veljalo za Ameriko. Služenstvo je razpadlo šele takrat, ko so bili pod težnjo severa, ki je bila sama pod težnjo z Anglije, prisiljeni služni lastniki ali izgin, ali pa postati nekaj drugega, kapitalistična aristokracija in podobno. Drugo vprašanje se je pa nanašalo na drugo tlačanstvo v Nemčiji in na Poljskem. Torej, kaj so bili razlogi zanj? To je zelo dobro vprašanje in je tisto, ko nam odgovorimo, kar nam omogoča razumeti, zakaj se v Nemčiji tranzicija v kapitalizem ni zgodila pred 19. stoletjem. En ključnih ali pa dva ključna razloga za drugo tlačanstvo, zakaj je v 14. stoletju uspelo v razrednih bojih, ki so planteli po celi Evropi, zakaj je nemškim vladajočim razredom uspelo narediti to, česar ni uspelo nikomor drugim. V Franciji, v Angliji, povsod tlačanstvo pade. Zakaj pa ne tam? Eno je to, da se je to zares zgodilo na vzhodu, vzhodno odelbe, kjer so bili par stoletji nazaj z Ostzidlungom kmetje incentivizirani strani svojih izkoriščevalskih gospodov, da grejo kolonizirati vzhod. In v tem momentu, v tem gibanju, se je zgodilo vsaj dvoje. Prvič, ko so kmetje šli na vzhod in tam zasedali prosto zemljo in začeli ustvarjati vaške skupnosti, so bile te vaške skupnosti veliko manj solidarnostnih vezi je bilo med njimi, ker so bile tako nove, za razliko od vaških skupnosti v Angliji in Franciji, kjer so imele dolgo tradicijo, kjer je vsaj 300 let pred tem so že obstajale takšne vaške skupnosti, medtem ko vzhodno odelbe v 14. stoletju so bile to čist nove naselbine. No, drugi razlog, ki je pomemben, je pa ta, da so vladajoči razredi v času
Maltuzovske krize v 14. stoletju, vsaj v Nemčiji, za razliko od vseh ostalih vladajočih razredov, želi določene koristi zaradi te demografske krize, kar je kontraintuitivno, ker se prevesi razmerje med zemljo in kmeti v prid kmetov, veliko manj je kmetov v krizi in to je tudi razlog, zakaj v Angliji pade tlačanstvo, ampak ne spomnim se točno razloga, zakaj določene koristi žanjajo nemški vladajoči razredi vzhodne oddelbe v 16. stoletju. Vem samo, da je to tisto, na kar se običajno naslanjajo zgodovinari, vsaj ti zgodovinari, ki jih jaz poznam, da razložijo drugo tlačanstvo. Se kakšno vprašanje? No, mogoče bi te jaz vprašala na kratko. Kaj misliš o razliki oziroma delitvi dela na produktivno in reproduktivno delo in kakšno vlogo ta razlika igra v kapitalističnem produkcijskem načinu in predkapitalističnih produkcijskih načinih? Mogoče še dodatno vprašanje, kaj praviš na teorijo, ki pravi, da za nastopom kapitalističnega produkcijskega načina oziroma za nastopom kapitala, ki se želi v želji po večji produktivnosti polastiti vseh sfer človeških življenj, da celo reproduktivno delo, kot je na primer hišno gospodinsko delo, postane produktivno. Ja, za dobro vprašanje. Najprej, kaj običajno v marksistični tradiciji dihotomija produktivno in neproduktivno delo pomeni razliko med delom, ki proizvaja presežno vrednost in delom, ki je ne proizvaja. Zdaj, če uporabiš to definicijo, potem jasno takšno delo, ki se običajno imenuje reproduktivno, postane neproduktivno, ker ne proizvaja presežne vrednosti. Namreč en pogoj, vsaj v marksistični teoriji, da je delo produktivno, v smislu, da proizvaja presežno vrednost, je, da je vpeto v tržne odnose, v odnose tržne konkurence, ne da se doma dela in da je neposredovano prek trga. Zdaj, kaj mislimo o ustreznosti takšne definicije? Verjetno ima nekaj dobrih uporab, ampak ne zdi se mi pa kaj precej pomembna ali pa zanimiva, vseeno pa lahko uporabimo na drugačen način razliko med produktivnim in reproduktivnim, ne produktivnim in neproduktivnim, ampak produktivnim in reproduktivnim delom. To pa nima zveze z tem, ali takšno delo ustvarja presežno vrednost ali ne, ampak se nanaša na to in mogoče na ta način tudi definicija nekoliko mimo, ali delo obnavlja pogoje, ki so potrebni, da lahko sploh kapitalistična produkcija stoji ali ne. In v tem smislu delo enega rudarja ali pa enega pisarnika, tudi če ga posreduje trg, verjetno ni reproduktivno, je pa produktivno, pač tako kot vsako ostalo delo, medtem ko delo, ki skrbi za obnavljanje delovne sile, delo, ki prispeva k utrjevanju pravic do zasebne lastnine, bi pa verjetno bilo lahko reproduktivno. Zdaj, če pa mislim še nekaj tretjega, to je pa reproduktivno delo kot tisto delo, ki ga običajno opravljajo ženske v gospodinski sferi, ki se nanaša ne toliko na to, ali obnavlja pogoje za obstoj kapitalističnih lastninskih odnosov ali ne, ampak ali to delo prispeva samo k reprodukciji tako že obstoječih delavcev, to, da so vsak dan nahranjeni in tako naprej, kot tudi krojevanje nove delovne sile. Potem pa mislim, da sledi sklep zelo enostavno, da sta bila produktivno in reproduktivno delo na tak način isto v predkapitalističnih družbah, ker predkapitalistične družbe so temeljile na malih kmečkih gospodinstvih, kjer je bila delitev med tem, a nekdo dela na kmetiji in tam omogoča družini, da ima za jest, ali pa nekdo dela neposredno v hiši in pripravlja hrano, kuha, skrbi za otroka. Ta delitev dela se zdi, da je nemogoče, da bi jo sploh potegnili, tudi dejansko je bila veliko manj izrazita kot v kapitalizmu, kjer je zelo jasno, da eno delo, tisto delo, ki poteka v reproduktivni, gospodinski sferi, je neplačeno, ne posreduje ga trg, prispeva samo posredno k obnavljanju delovne sile, medtem ko v predkapitalističnih družbah je prispevalo k temu neposredno. Hvala.